Mini moto je šport z malimi motorji, podobno kot MotoGP, ampak da je višina motorjev in moč je veliko manjša. Vozimo po celi Sloveniji zaenkrat, oziroma v Krškem, včasih smo tudi v Celju, zdaj še v Kopru in v Vrtojbi in pa na Vranskem. Vozi se 6 dirk v celem letu, je več kategorij, kot samo minimoto, imamo tudi pitbike, skuterje, minimoto, poleg moje kategorije, ki je kategorija zračno-hlajenih motorjev, so tudi vodno-hlajeni motorji. V bistvu se uspehi vrstijo že iz leta 2009, kjer sem osvojil v prvenstvu tretje mesto. Leta 2010 sem osvojil drugo mesto in letošnje leto, oziroma prejšnje leto, leto 2011, sem bil državni prvak v kategoriji AP1. Bil sem pa tudi perspektivni športnik leta v Šentjurju, leta 2010 in 2011. Vse pričelo tako, da je moj prijatelj rabil pomoč pri vožnji isto z minimotom, ampak z prikoličarjem, torej motor, kjer vozita dva. In je potreboval sovoznika, sem privolil, začel voziti in pa potem, ko sem videl, da mi je šport zelo, zelo všeč, sem pričel voziti še svoj motor, torej osebni motor brez sovoznika. In pa ga zdaj vozim že 7 leto. Ja, potujemo v bistvu po celi Sloveniji. Potujemo iz Krškega, Vranskega, Kopra do Vrtojbe v Novi Gorici. V bistvu izgledajo vikend paketi vožnj, tako da se gre za petek ali četrtek, se gre na tisto lokacijo, kjer tekma poteka. In pa treniramo v petek, cel dan treniramo, samo vožnjo. Sobota izgleda podobno, torej treningi, na kar pa nedelja se zjutraj zelo zgodaj, v bistvu moramo zbuditi za pregled motorja. Na to pa sledi neuradni trening, pa še en neuradni trening, na to pa uradni trening oziroma kvalifikacije. In pa po premoru sledi še tekma. V bistvu so stroški kar veliki, motor znaša od 2 do 6 tisoč evrov, nekje tam približno, pri katerem zraven še potrebujemo seveda celo opremo, torej kombinezon, ščitnike, čevlje, čelado in podobno. Prijavnine so tudi okoli 50 do 80 evrov na tekmo, v katero spada tudi potem sobota in pa petek, kjer se mora plačati tudi dan za trening, torej tisti dan, ko treniramo in ne vozimo tekem, je treba tudi financirati z malo manjšimi vsotami. V našem klubu AMD Orjaki nas je okoli 15 voznikov, čez vse kategorije, od minimota do pitbikov in skuterjev. Imamo tudi voznike iz Italije, poleg cele Slovenije. Omogoča pa v bistvu podporo in pomoč vseh drugih voznikov pri doseganju tistega, v bistvu, kar si vsi želimo, zaključen konec tekme in dobre rezultate. Evo, v bistvu imamo kar dosti teh analiz. Večinoma je tako, da na začetku se vse začne tako, da vozimo na tisti progi, ko dirkamo drug za drugim in pregledujemo ovinke vsak iz svoje glave in potem po treningu diskusiramo vse ovinke prek. Potem pa je tu, ko se treningi v tistem dnevu končajo, se v bistvu sprehodimo po pisti in ogledamo vse ovinke, preučimo linije in pa ko pridemo nazaj do boksa, še pogledamo videe, ki so bili posneti z on-road kamerami in preučimo še tam in določimo tiste prave linije, ki so.
Definitivno najljubša mi je pista v Krškem, ker je pista res pripravljena za dobro dirkanje, ker seveda dirkajo tam tudi formule, prvenstvo Formule 2. Kar se tiče pa tistega, ki me je strah, bi pa bolj kot ne rekel, da je to Vrtojba v Novi Gorici, ker je pa dirkališče zelo v bistvu slabo opremljeno z pogostimi luknjami in takšnim grobim materialom betona in je v bistvu vse skupaj bolj nesigurno. In v bistvu je tako, pred tem minimotom sem treniral tudi hokej, tako da v bistvu sem že navajen nekih treningov, nekega gibanja, eksplozivnosti iz hokeja, tako da v bistvu zelo prav pride to pri minimotu, pri kakšnem pacu, pri hitrih nagibih na ovinkih, pri teh stvarih. Tako da to bi bila lahko prednost pred drugimi vozniki, kar je pa slabost, je pa eni, mogoče je slabost to, da sem manjši, malo manjši in eni trdijo, da v bistvu je to slabost, saj težje prideš s koleni do talno ovinko, torej do opore. Eni pa pravijo, da je to v bistvu prednost, zato ker se veliko lažje giblješ na motorju. Zdaj 12. do 15. aprila bo na celjskem sejmu, sejmu avtovzdrževanja, bomo imeli v bistvu postavljen poligon in pa se bo vsa tri dni se bo predstavljali naši motori in pa princip vožnje. Sprobali bodo, da lahko tudi drugi mladi, ki si želijo na varnem, v varnem okolju pod nadzorom strokovnjakov in pa možno bo vse samo s podpisom staršev oziroma skrbnikov.